S kitkom v svet pravljic. Radio Sora z vami in čas je, da se s kitkom potopimo v svet pravljic. Knjižničarka Ana Marija Miklavčič nam bo danes prebrala italijansko ljudsko pravljico Kokoš Perica. Nekoč je živela Perica brez otrok. Nekega dne, ko je obešala perilo, je videla koklo, za katero so stopicljala piščeta in rekla je: Mati Božja, tudi če bi storili, da za hčer dobim kokoš, bi bila zadovoljna. In tako se je res rodila hči kokoš. Perica je bila zadovoljna, lepo je skrbela za njo in kmalu je hči postala zajetna kokoš, kakršne še nikoli nihče ni videl. Nekega dne je kokoš začela krožiti po hiši in govoriti: Ko, daj mi perilo, da ga gremo prat. In ves dan je ponavljala te litanije. Perica se je nekaj časa delala gluho, potem pa je izgubila potrpljenje in je vrgla staro krpo. Kokošo je ujela s kljunom in zaplahutala. Plahutala je, dokler ni prispela na zapuščen kraj. Odložila je krpo na tla in namesto krpe se je prikazala palača. Kokoš se je uspela po stopnišču in skozi glavna vrata vstopila v palačo. In v tistem trenutku se je spremenila v lepo gospodično. Prišla je gruča vil, oblekle so jo kot kraljico in ji postregle z dobrim kosilom. Ko je pojedla, je stopila na balkon. Kraljevič, ki je bil na lov v tistih krajih, jo je zagledal in se takoj zaljubil vanjo. Skril se je v bližini in oprezal, da bi videl, kdaj bo prišla ven. In videl je, kako se je na pragu palače spremenila v kokoš. Kokoš je kljunila v palačo, palača se je spet spremenila v krpo in kokoš je s krpo v kljunu odletela. Kraljevič je stekel za njo. Koliko hočete za to kokoš? Je vprašal Perico. Niti za vse zlato sveta je ne prodam, je odvrnila reva. Tudi kraljevič je tako dolgo ustrajal, da ga Perica ni mogla zavrniti in se je ločila od svoje hčere kokoši. Kraljevič jo je odnesel na dvor in ji pripravil gnezdo v košari blizu svoje postelje. Zvečer pa je šel plesat. Kokoš je počakala, da je šel iz sobe, nato se je otresla, se spet spremenila v gospodično in pohitela na ples še ona. Ko je vstopila v plesno dvorano, jo je kraljevič prepoznal. Takoj je stekel domov pogledat v košaro in ko je tam našel le kokoše perje, ga je vrgal v ogenj. Nato se je vrnil na zabavo in plesal z gospodično. Pretvarjal se je, da je ni prepoznal. Domov se je vrnil pozno in kokoši ni bilo. Kraljevič je legel in se pretvarjal, da spi. Videl je, kako čisto potihem po konicah prstov stopa gospodična. Mislila je, da je nihče ne vidi, zato se je vrnila po svoje perje. Šla je k košari, a kokošega perja ni bilo več. Vsa prestrašena se je ozirala okoli sebe. Kraljevič je vstal, jo objel in rekel: Ti boš moja nevesta.